Začel se je z derbijem, smo odigrali res dobro tekmo, disciplinirano. Vedeli smo, da bo šla tekma tako, kot je, da bojo oni sploh od začetka dominirali, da bomo rabili čas, da se privadimo na hitrejšo reakcijo, ampak smo delali stvari, za katere smo se zmenili. Disciplina je bila ta prava, izkoristili smo svoje šanse in res se je ena lepa zmaga. Naslednja tekma pred celem zavju se je videl, da smo pač bili čustveno ali pa emocionalno mečken dol, ker se je videl, da nismo odigrali ta prava tekma, no sploh od začetka se je videl, da to ni to. Potem smo skoraj ujeli in škoda, da nismo vsaj kakšne pike prinesli dam. Za nedeljo smo se pa že sestavili Gardeno, dobra tekma, disciplinirana, super zadaj in to je to, smo spet na zmagovalni poti. Zaenkrat se še nismo, pač toliko je tekem, da težko se skoncentrirati toliko naprej na eno stvar. Treniramo normalno, včeraj smo malo počili, zdaj dva treninga in potem se bomo sprot pripravili na tekmice. Prvi nasprotnik itak je Asiago, ga poznamo z Alpske lige. Pričakujemo en težek turnir, izenačene ekipe in bomo na čim boljši rezultat.